To je podcast Od bita do bita. Mi dva sva Krec in Tomič. Spet sem šel na prijemke. Spremljava dogajanje v svetu tehnologije, izbereva aktualne, zanimive in pomembne teme in potem o njih debatirava. Ampak Anže, ob začetku sezone nisem pričakovala, iskreno res ne, da se bova v tehnološkem podcastu tako zelo veliko pogovarjala o politiki pa o pravu, o teh pravnih neštetih sporih. Ja, mislim, da se moramo tega kar navaditi počasi. Zdaj mi je malo žal, da mogoče nisem več poslušal na fakulteti, kot so bile te teme pač v igri. Ona in on. Od bita do bita. Ok, debata naj učaka in na drugi strani programa Zencaster, pre katerega se slišimo, naj učaka Matic Bitenc. Matic, zdravo. Ja. Matic, si šef Tošla, tudi mojega, torej aplikacije za osebne finance. Uspešno podjetje vodiš, kaj točno počneš, da nam povej, kako izgledajo tvoji delovni dnevi? Smo še vedno relativno majhen startup, tako da je precej raznoliko. Ukvarjam se s stvarmi od kakšnega marketinga, ki se bomo dotaknili tudi danes, do razvijanja v smislu koncepta novih zmožnosti appov, pa konc koncev tudi kakšnega suporta pravnih zadev in tako naprej. Ok, tri teme nas čakajo. Smo? Od bita do bita. Danes bomo govorili predvsem o tem, kako se tehnološki velikani kregajo z velikanom z imenom Apple. Začeli bomo pri najnovejši posodobitvi App Tracking Transparency, torej načinu, kako se Apple po novem bori za zasebnost svojih uporabnikov. Bom poskušala zelo poenostaviti, pa me potem lahko popravita. Če me, na primer, zanima nakup visoke grede, ne pa tudi vrtne kosilnice, se mi načeloma vrtna kosilnica med oglasi ne prikazuje, kako internet to ve, ker mi sledi pri dejanjih na internetu. Apple ima zato, da se meni med oglasi prikazujejo tudi grede, ki me zanimajo, identifikator za oglaševalce. Zdaj pa so rekli, da bodo poostrili nadzor nad tem identifikatorjem, kar pomeni, da se je Apple postavil na stran uporabnika in s tem se je malo razburil oglaševalce in podjetja, ki živijo od podatkov. Anže, kaj ključnega sem pozabila pri tej novici? Ja, več ali manj je to, sicer ta identifikator je tako, kot ena serijska številka, zdaj zelo ponastavljamo, tvojega telefona, jo sporoča vsaki aplikaciji. Telefon, ne, in tako aplikacije vejo, da če si v enem appu iskal, kaj si rekla, kosilnice ali visoke grede. Visoke grede. Ok, visoke grede. Potem recimo, ne vem, Facebook ve, da si ti iskala visoke grede in ti lahko potem kaže oglase za visoke grede. Tako nekako to gre. Ja, Apple je pa zdaj to tako naredil, da to ne bo tako samoumevno, več ali manj. Uh-huh. Matic, kako ti spremljaš takšne novice v letu 2021? So bile samo vprašanje časa? Se ti zdi to nek naraven potek korporacij, da se po vsem tem času le postavijo na stran zasebnosti, sicer bomo vsi odšli in ne bodo preživele? Ali je to vprašanje malo naivno? Spremljam obenem z navdušenjem in zgrozo, z navdušenjem obenem z uporabniškega od mojega poslovnega stališča, po drugi strani pa zgrozo zato, ker vem, kakšne spremembe moramo za to početi pol na strani razvoja aplikacije in marketing programov in tako naprej. Se mi zdi po splošnem prav, da na ta način nekoliko zaostrujemo ta pristop do zasebnosti, pa mislim, da je Apple to tukaj prisilu nekup razvijalcev in tudi uporabnikov v to, da malo bolj razmislijo o tem in da naredijo neko širšo revizijo tega, kaj je uporabljeno v aplikacijah, pa kako se te podatki potem delijo naprej. Tako da ja, tukaj se je Apple postavil na stran uporabnika, se je pa seveda tudi postavil na svojo stran, ker so na to zasebnost precej zastavili in se mi zdi tudi nekako jo predstavljajo kot temeljno vrednoto podjetja, tako da je tudi to njihova dolgoročna strategija, da bojo na tej strani prvi in najboljši. Jaz bi samo tako dodal, vedno, ko rečemo, se je Apple postavil, zelo všeč mi je, da Matic tako rekel, ja, tudi njim to pomaga, ne, dajmo biti tako cinični, to se mi zdi kar zdravo. Tukaj ne gre za to, da se to zdaj ne bo več dalo. A ne. Tukaj zdaj Apple samo daje nam, ne, uporabnikom, pač na voljo to odločitev, da se odločimo, ali bojo pač aplikacije lahko to uporabljale ali ne. A ne.
ker do zdaj je bilo pa to pač več ali manj samoumevno. In to ne, zdaj ne gre za nek tak premik, saj tako ga jaz ne razumem, ne, da se je Apple zdaj nekaj odločil, ne, in zdaj je kar vsem ukinil, ker so kadarkoli oglaševali, ne, to ugodnost, ne, če temu tako rečemo, ta identifikator, ne, je pa res, da že napreden je bila ta posodobitev iOS-a, ne, to je 14.5, ne, se mi zdi, da je prva taka cela pet posodobitev, ki je tako znana ratala v teh časih. Napreden je prišla ven, so vsi nekako napovedali, tudi Facebook je imel na nekem klicu, ne, z investitorji, tako ja, pričakujemo, da bo kar veliko ljudi reklo, da ne jim ne sledijo. Ne. Sej to, če te nekdo vpraša, ali dovoliš sledenje, jaz bi rekla, da se bo vseeno večina uporabnikov odločila za ne, ne dovolim. Ja, in imamo tudi podatke za to, recimo Flari je eno teh firm, ki je v bistvu marketing firma in posredujejo določene podatke, da vejo, kjere kampanje delujejo. No, v glavnem, oni tudi sledijo te opt-in rate oziroma stopne strinjenja s tem. In v ZDA, mislim, da smo trenutno na okoli 5% ljudi, da se s tem strinja na svetovni ravni, pa mislim, da je bilo 15. Ampak to v praksi pomeni, da je potem ta vzorec statistični precej manjši in se lahko tudi še sprašuješ o uporabnosti teh statistik. Najbolj odkrito, no, vsaj po dozdajšnjih novicah, se je razburil Facebook, ne, nad to novico. Kaj točno ga je tako prizadelo? Retorično vprašanje. Facebookov poslovni model seveda sloni na tem, da oni lahko sledijo posameznega uporabnika in mu čim bolj prilagodijo oglase. Če nimajo te specifičnosti, če je to netargetiran oglas, kot bi bil, ne vem, v nekem bolj tradicionalnem mediju ali kaj tacega, to pomeni precej slabšo maržo za njih in pa seveda manj učinkovita oglasa. No. Tako da tukaj imajo zelo direktno poslovni interes. Treba pa tudi vedeti, da je bila ta sprememba tudi zaradi Facebooka in podobnih ugovorov že precej zamaknjena. Če se prav spomnim, bi mogel ta update prideti ven že konec lanskega poletja, pa je bil potem zamaknjen za pol leta ravno zato, da so imeli razni te tehnološki ponudniki in oglaševalski se čas prilagoditi. Tudi ne vem, zdaj, kaj gledamo, kako bomo zamenjali določene komponente, da bomo s tem kompatibilni, vidimo, da so določene Facebookove rešitve za, ne vem, Facebook prijavo, to, kaj je v različnih aplikacijah, so prišle ven zdaj januarja na način, da so kompatibilne s tem novim principom netrekanja in tako naprej. Ker drugače, kjerkoli se prijavite, naprimer s Facebookom, ali pa vidite tist Facebook like gumb na internetu, če nimate posebej onemogočenih teh ali cookiejev, ali pa da se prijavite s čem drugim, bo Facebook tam sledil, da ste prišli na tisto stran in to lahko dodal v seznam vaših interesov na tistem profilu, ki ga on sledi o vas in kako vam prikazovati oglase. Ja, tukaj potem vejo za visoke gredene. Zdaj govorimo seveda o Facebooku, ker je najbolj tudi medijsko izpostavljen, ampak ne bo samo aplikacije Facebook in Instagram in WhatsApp prizadela ta nova sprememba. V tej zgodbi, Matic, ste vsi, tudi ostali razvijalci aplikacij, če prav razumem. Seveda in tudi vsi ostali oglaševalsko mrežje. Zdaj za pridobivanje novih uporabnikov je seveda treba oglaševati in da to počnemo na bolj učinkovit način, se nekako zanašamo na ta oglaševalsko mrežje, da probajo optimizirati, katerim uporabnikom se to prikažejo in da gre ta naš oglaševalski denar v tako rekoč prave roke oziroma da je čim bolj učinkovito porabljen. In zdaj Facebook to počne z raznimi demografskimi podatki, večinoma pri Facebooku pa, ne vem, definiraš demografske kriterije, interese posameznika, da se tudi, ne vem, uploadati seznam e-mailov obstoječih uporabnikov in potem Facebook pogleda, kakšne interese in kje so presečne množice te skupine uporabnikov in potem reče, aha, od teh uporabnikov, ki jih pa še nimate, se nam pa zdi, da je bila ta skupina podobna in potem lahko targetiraš tudi tu na drugo skupino, ki je algoritem od zadnji določil, da je dost podobna tvoji skupini uporabnikov. Temu se reče lookalike audiences in moram priznati, da tudi sicer tega ne uporabljamo, ampak tudi kot potencijalnemu oglaševalcu, ki pride gor se ta zadeva še vedno zdi kar nekoliko creepy oziroma nekoliko strašljiva tudi z tega stališča. Zdaj pri Googlu recimo kampanje, ki jih uporabljamo, pa deluje na ta način, da probaš promovirati inštalacijo aplikacije uporabnikom, za katere je najbolj verjetno, da bodo naredili nakup znotraj aplikacije. Torej, da so uporabniki, ki so to že kdaj počeli in so dejansko pripravljeni plačati nekaj v aplikaciji.
In pri teh zadevah te optimizacije zelo, zelo pomagajo. In brez tega in brez kakšnega dodatne atribucije je to oglaševanje precej bolj naslepo. Ne? In nam tudi nekoliko potem otežuje delo testiranja, kaj je uspešno, v katero smer razvijati in tako naprej. Tukaj bi dodal še, da je mogoče problem tudi malo pri teh analitičnih aplikacijah, ne? Ker tukaj se marsikdo ne zaveda, da recimo Google Analytics, ki je ta neka splošna analitika, ki je Google kupil že dolga leta nazaj in jo ponuja brezplačno, pride s tem, da sicer imaš brezplačno analitiko ali na spletni strani ali v mobilni aplikaciji, ampak v zadju pa Google meča te unikatne uporabnike in spet dodaja ta seznam interesov in splošno analizo, kako je boljš targetirati. Tako da tukaj se zdi, da je mogoče malo zdaj ta presekana percepcija tudi pri razvijalcih oziroma da bo bolj prišlo v spredje to, kakšen je ta trade-off med tem, da imaš tukaj, ne vem, analitiko, pa te dodatne zmožnosti in kaj vse je treba oddati v smislu zasebnosti ali pa nekih podatkov v ozadju, ki se jih manj zavedamo na vsakodnevni ravni. Kako pa ti vidiš pač to, da dejansko Apple, ne, je v bistvu eno res redkih podjetij, ki ima tak posloven model, ki zaračunava za vse živo, ne, tudi za strojno opremo, ne, potem imamo pa na drugi strani, zdaj si že oba omenil, ne, in Google in Facebook, ki pa dejansko temeljita samo na oglaševanju. Ne. Se mi zdi, da to se je dal, ne da smo, ampak se je dal to veliko lažje ignorirati, ne, da so tam, da jim, da je Gmail že spet v narekovajih zaston, ne, pa se jih nekaj pa vejo o meni. Ne. Se mi zdi, da s takimi potezami, tako kaj Apple naredi to s tem 14.5 iOS-om, se pa te stvari zmeram vedno bolj, no, prihajajo na površje, pa me čisto zanima, zdaj kot razvijalec ali pa kot uporabnik, ne, a potem še bolj razmišljaš o temu ali je sam ta neko nenehno prilagajanje in upanje na najboljše na dolgi rok? Mislim, na dnevni ravni je bolj slednji, ampak zdi se mi pa tudi ta zavoj v večjo pozornost v zasebnosti, tudi precejšno poslovna priložnost. Zato, ker to, da uporabniki bolj to cenijo in se bolj zavedajo tega, odpira tudi neke poslovne modele in pa neko diferenciacijo lahko, ne vem, svojega izdelka. Ker mi bi z veseljem že marsik, da je prej tudi kakšna stvar pri zasebnosti bolj poudaril, ampak ta princip doskrat pride tudi z nekim trade-offom, z neko zamenjavo za težjo uporabo nečesa ali kakšno funkcijo aplikacije, treba malo drugačno narediti za to, prav zaradi zasebnosti in je ključno razumevanje potem, zakaj je to potrebno in zakaj je to narejeno v ta način. In če je zasebnost dost visoko na ravni prioritet tudi končnih uporabnikov, je take rešitve tudi dost lažji predstaviti in prodati naprej. Pa da ne bomo, še malo za nazaj dodajam, no, da ne bomo tukaj v Apple kot v kakšnem angličku, tudi Apple ima advertising oziroma oglaševalski posel, kjer seveda na svoji app trgovini potem prodajo glasni prostor in razširujejo ponudbo ravno v teh dneh, ko v enem iOS 14.5 vam prihaja. Matic, kaj pa uporabniki nasplošno? Naj bomo veseli te dobre novice, vendarle gre za naše osebne podatke, za našo zasebnost, ali bomo zato prikrajšani za boljšo uporabniško izkušnjo? Ponavadi je pač tako, da dobro uporabniško izkušnjo plačujemo z več podatki, potem manj naših podatkov pomeni tudi manj česa drugega? Jaz mislim, da v splošnem smo še vedno lahko veseli. Mislim, da ta neka motnja v tem sistemu bo bolj začasna in da se bodo tudi poslovni modeli temu lahko na nek srednji rok precej normalno prilagodili. Tudi, ne vem, stališče tako uporabnika ali pa recimo sodržavljana se mi zdi prav, da pride do neke zaostritve tudi na tem področju, ker vendarle je bil mogoče malo preveč divji zahod na tem področju zasebnosti do še pred par let nazaj. In ja, tukaj pač zelo je tako ravnotežje med tem, kdaj greš to regulirati in kako. In tukaj, če bi, ne vem, recimo države ali pa neke mednarodne organizacije prehitro uskočile noter z nekimi zakoni, bi lahko to precej hitro ali ubil to industrijo v nastajanju ali opresiralo neke modele, ki naj bi pravični, po drugi strani pa nočeš, da, ne vem, samo podjetja nadzirajo to, kako se dela z zasebnostjo. In je po tej strani dobro, da ta podjetja tudi sama se nekoliko, vsaj v začetni fazi, samo regulirajo, pa tukaj malo zaostrijo, pa da imaš kakšne igralce, ki tudi kot svojo konkurenčno prednost izrabljajo zasebnost, ki je v benem v veliki koristi uporabnikov.
Namreč, kolikor bi bilo mogoče tako z pravnega stališča ali pa nekih državljanskih pravic prav, da to počnemo demokratično, pa na nekem državnem ali meddržavnem nivoju, je pa po drugi strani problem, da pa te zakonodajalci pogosto, ali zato, ker niso dovolj tehnično izobraženi ali čisto zaradi starostne strukture, pišejo zakone, ki potem niso najbolj primerni, oziroma že zato, ker morajo biti tehnološko neutralni, določene zadeve zakomplicirajo, jih ne rešijo tako dobro, kot kar pa če bi lahko neko veliko tehnološko podjetje iz nule potem zasnovalo novo rešitev, kako bolje delati s to zasebnostjo. Ker si mogoče zakonodajalci tega ne bi niti predstavljal, tako je to najboljšne več. Ne misli, da zato, ker če boste tam dali, ne, ask not to track, ne, celo taka dikcija je iz strani Apple, ne, da samo prosiš, da ti ne sledijo, ker oni v resnici ne morajo zagotoviti ostalih načinov, na katere se aplikacije lotevajo pač tega sledenja. Ne. Sicer je to kao tako prepovedano, ne, če imaš aplikacijo v App Store, ampak tist dialog še ne pomeni, da vam ne, je pa pač korak v to smer, ne, ker ne bi bilo takega močnega odziva strani Facebooka, če ne bi bil to kar konkreten korak, tako si jaz to razlagam. Tako da, ja. Apple se to lahko gre, ker imajo pač svoj App Store, ki je edini način, da dobiš aplikacije in imajo tukaj svojega stražarja, ki dela nekako ocene oziroma preverbe teh aplikacij, takrat, ko se vdajo in oni tudi avtomatsko preverijo, katere oglaševalska omrežja imaš noter, a si ti deklariral, da ta aplikacija sledi kakršnikoli analitiki ali ne. In seveda oni ne morajo 100% preveriti, ampak so pa zelo, zelo zaostrili to preverjanje lih ob v tem izidu 14.5, da to tudi preverijo in pač na dolgi rok je, da je na ta način malo počistiti. Kako se bodo obnašale pa ostale trgovine z aplikacijami? Kaj bo naredil Google? To je zdaj za enkrat, govorimo samo o App Store-u, torej samo o iPhone-ih in iPad-ih. Google je že najavil, da bodo neko podobno inicijativo, no, zdaj mislim, da bo ravno še le predvečerečno, da bojo v roku enega leta zdaj tudi malo bolj preverjali, na kakšen način se treka in če sem prav razumel, bojo neke podobna opozorila in te oznake, kako je pravna zasebnostjo, kako je na iOS-u. Seveda pa Google ponavad izkoplje tudi kakšno izjemo za kakšno svojo rešitev, tako kot vsi, in bo seveda temu primerno, da bo tudi kompatibilno z njihovimi oglaševalskimi načrti. To je bilo zelo diplomatsko rečeno. Sem še eno govorico preverjam, potem ko je Facebook skočil v zrak zaradi te novosti, se špekulira, da to pomeni, da Facebook in Instagram naprimer ne moreta več biti zaston, ker pač, če ne plačaš s podatki, boš plačal s čim. Je kaj na tem, se bo kaj zelo drastično spremenilo v kratkem? To so skoraj da grožnje in zavajanje uporabnikov, če mene vprašate. To je pač, ne vem, če uporabim ameriški frazim, igranje na čustvene strune. Pa obenem si lahko nakopljajo tudi kakšno tožbo, ker so hitro spolna na internetu, da je Facebook prej 15 let imel na strani za registracijo uporabniškega računa. Facebook je brezplačen in bo vedno tudi ostal. Aha, okay. Zavajanje uporabnikov, če ne drugega, za vse tiste, ki smo se registrirali po tistim sloganom. Od bita do bita. Dobro, lahko štartamo z drugo temo, čeprav sem prepričana, da bomo v prvi še kdaj govorili, ker se stvari očitno spreminjajo za nas v tem primeru na bolje. V drugi temi ne gremo daleč stran od podjetij, ki smo jih omenjali, ostajamo z velikimi in vplivnimi. To bo v bistvu nekakšen follow-up teme iz lanskega septembra. Takrat smo načeli temo o tem, da se govori o nekakšnem sporu. Najpopularnejša video igra na svetu Fortnite je namreč v sporu z Applom in Googlom, ker meni, da delitev dobička v njunih spletnih trgovinah ni pravična. In več kot 6 mesecev kasneje sta Epic Games, ki se podpisuje pod igro Fortnite, in podjetje Apple na sodišču. Anže, se spomniš, v par stavkih obnoviš, zakaj se kregata, kaj smo rekli septembra lani? Na koncu gre za to, da pri vsaki aplikaciji, ne, oziroma vsaki transakciji v teh App Store-ih, se pravi v App Store-u na iOS-u in na Google-ovih telefonih, ne, v Play Store-u, pač vzame, ne, zdaj Apple ali Google 30%.
Ne, Epic pa pravi, ja, zakaj pa vzamele 30%, pojmo na sodišče. To mislim, da je najkrajša možna razlaga, ne, ker bi radi, da pač vzamejo manj. Izgovor pa je ta, ne, sploh pri, ki mogoče malo bolj trden pri Apple, ne, da tako, kaj je prej Matic rekel, Apple ima samo en App Store in ne dovoljuje konkurenčnih App Storov, kar na Androidu ni čisto res. Ne. Na Androidu ti lahko načeloma vse aplikacije naložiš tudi mimo App Store, obstaja tudi alternativni App Store, ne vem, Samsung ima svojega, Huawei je skoraj prisilen bil svojega met, ne. Tako da tam je kao, res to zelo strokovno rečem, ta argument malo bolj umiljen, ne. Ampak ja, dejansko gre na koncu za denar, ker pa treba je vedeti, ne, da Fortnite, to igrajo zdaj lepo moje v radiju okoli mene, enega kilometra, sicer živim v bloku, ne, nedvomno zdaj le igra se 20 ljudi Fortnite, tako da to je res izjemno popularna igra, Epic je ogromno podjetje, ki igre dela, ne, in so pač mogoče eni redkih, ki sploh lahko pridejo do te faze, da resno tožijo Apple, ne. Evo. Matic, ti kot ustvarjalec aplikacij, ki tudi pristanejo v Appleovi trgovini aplikacij, kako gledaš na ta spor, na tudi manjše, ker ste manjše podjetje z manjšo aplikacijo? Ja, nam seveda pač vsak ta procent, ki ga Apple vzame za svoje storitve ali ne, precej pomeni, je pa treba tudi tukaj omeniti, da je Apple v pričakovanju teh težav in sodnih in drugače pravnih v smislu ohranjene konkurence, tudi zdaj znižal oziroma lansko leto stopnjo, ki jo pobere za vse razvijalce do milijona dolarjev prihodkov, kamor seveda spadamo tudi mi. Tako da so na ta način že nekoliko lajšali in se mi zdi tudi malo naprej branijo na ta način. Ampak ja, po drugi strani pa treba priznati, da je ta način, ki ga je nekako Apple uveljavil z enim App Storeom, tudi precej pripomogu k varnosti in pa čistosti tega ekosistema aplikacij tam. Tukaj je, spet gre za neko ravnotežje med to varnostjo in udobjem, in pa seveda prostejšo izbiro, svobodo govora, podjetniško inicijativo na drugi strani. Tukaj je zdaj pač težko presojati, je res tukaj neki dalen pristop, ki bi ga mogli vsi zavzemati, ali je pa tukaj prostora za, ne vem, več različnih pristopov. Apple je izbral takega, da je pač na eni platformi en App Store in zdaj bo tukaj tudi vprašanje, ali je to zloraba prevladujočega položaja ali ne. In tudi, kolikor spremljam, ta sojenje se veliko vrti okoli tega, kako bomo definirali, kaj je ta trg. Ja. Ker od tega je odvisno tudi to konkurenčno pravo, oziroma te antitrust procesi potem naprej. Ker če definiramo to na način, da je, ne vem, App Store, da ima monopol znotraj iOS ekosistema, potem lahko pač lažje definirajo, če pogledamo celoten trg, ne vem, telefonskih aplikacij, storitev in tako naprej, potem pa je pa tukaj mehen tržni delež, da ga pa težko tukaj obtožuje oligopol, oziroma monopola in ja, precej taka zagonetena pravna bitka, ki se razlikuje potem tudi po različnih pravnih sistemih. Zdaj, nekaj se bo zgodilo v ZDA, po drugi strani imamo pa stališče EU-ja malo napade tudi na ta model App Store-a in Margaret Vestager, Spotify-a v preteklih dneh, ki tudi trdi, da mogoče pa ta sistem teh marž ni pravilen in to, da ima Apple dominanco samo z enim App Store-om. Ja, se to mislim, da je ključno. Ne? Sploh to si zelo lepo rekel, ne? Da zdaj gledamo samo eno platformo in tisto eno trgovino, a gledaš celoten trg, ne? Teh mobilnih naprav. Ne? Ker potem je zraven pač Android, kot sem prej rekel, ki omogoča alternativne App Store, ne? In potem pač obramba Apple je vedno, to je pač odločitev posameznika, ne? Na kater sistem bo pristal, bo pršel k nam, pa bo en App Store, mi bomo zelo skrbeli, da bojo tle preverjene aplikacije, ali pa greš nekomu drugemu, ki nima teh pravil. Ne? To je zelo zanimivo, ploh, kar se zdaj na tem sojenju dogaja, pa potem še ena komponenta, ne? Če gledamo samo igre, kjer v bistvu Epic ne, nima nekih velikih težav z 30% ali ne vem, koliko je že pri Xboxu in PlayStationu, pri Appleu pa pri Googleu pa ma. Ne vem, ne vemo sicer zakaj, seveda vsi vemo zakaj, ampak gre potem še za eno debato, ker Microsoft in Sony svoje konzole prodajata pod ceno, ne, pač prodajati konzolo, potem pa računajo, da bo zaslužil z igrami, ne, in to nekako razvijalci
vejo, ne, tukaj pa Apple imajo pa potem razvijalci nek ta, aha, vi pa v bistvu te telefone za dobiček prodajate, pa še jemljete 30%, ne, in se potem še dodatno nekako zapletajo rečine, ker zdaj res ene par fajn takih detajlov je vam prišlo iz tega sojenja, ker smo res zvedeli, da Microsoft v resnici enega Xboxa še ni prodal s profitom, ne, da dejansko res, koliko se je vedno nekako slutilo, ne, vse to prodajo po ceno, samo zato, da jih ljudje kupijo, ne, potem pa zaslužijo šele z igrami. Tem... To je tudi že ves čas model teh prodajalcev konzol. No. To je bilo tudi pred digitalnim obdobjem, mislim, pred obdobjem App Store-ov na tak način, kot jih danes poznamo, je bilo na ta način. ja, sej. Ampak ne, sej, potem pa pridemo do tega, ne. A, zakaj so potem telefoni pa tablice nekaj drugega, ne, kot pač konzole, če se jih pač po nesreči prodaja z dobičkom. Ne? Je pa res, da recimo Nintendo, ne? Pa že kar nekaj časa prodaja svoje konzole z dobičkom. Ne? To je bilo vedno v debatah, ko je bil Wii aktualen, ne? Se je govorilo, ja, zato je pa tok bolj šibek, ne, strojno, ampak dejansko ga ne prodajo z minusom. Ne? Hočem reči, Microsoft ima tukaj tokenge železja v ognu na tok nivojih, da je, mi je res kar zanimivo, da so se spravili v to pravno bitko. Po eni strani oni probajo naprej spet malo defenzivno za bodoče te antitrust bitke probati nekako uveljaviti, zakaj je njihova app štacuna na Xboxu upravičena do teh 30%, Apple pri App Store-u pa ni. Ja. In tukaj to probajo uveljaviti skozi to, ok, mi subvencioniramo konzolo. Ja. V redu legit, ampak druga bitka, ki jo imajo z Applem, je ta, da bi oni radi svoj ta Xbox X Cloud streaming razširili na druge platforme. Ne? Torej imajo storitev, kjer se v bistvu igra renderira na serverjih od Microsofta in pol oni končnemu uporabniku pošiljajo samo video, ja. Kar je tok strojno nezahtevno, da to lahko počneš tudi na telefonu. In konc konca lahko, ne vem, na iPhonu, na iPadu laufaš najnovejše igre, ki bi jih lahko drugač samo na konzoli ali pa predvsem močnejši mašini. In Microsoft je to hotel objaviti znotraj App Store-a, pa mu Apple ni pustil, ker to gre potem proti pravilom App Store-a, ker imaš pa trgovino z aplikacijami znotraj aplikacije, ki je v App Store-u in Apple tega načeloma ne pusti. Ja. Ravno zaradi takih poslovnih modelov pol in Microsoftu se seveda gre, da bi pa to v prihodnje lahko. Vbenem imajo pa še eno bitko, kjer pa ne vem, recimo bi pa radi imeli manjše Appleve marže pri prodaji Microsoft Office-a na iOS-u, pa vbenem hoče še svoje cloud storitve prodajati za razno razne storitve in pri igrah in pri aplikacijah. Tako da je zelo tako multinivojska bitka, kjer si probajo pravno zasigurati s temi presedani iz tega sojenja tudi svojo pozicijo dali na trgu. Ja. Epic je kle samo, včasih skoraj samo izgovor, ne? Čeprav še enkrat, Epic je res ogromna firma, da nekdo misli, da so to štiri ljudje, ki so špil naredili, to je res treba povedati, same megalomanske. Ja, pa Unreal Engine, ki je poganja še tudi marsikaj še na drugo igro. Ja, tako. Praktično vse, že spet karikiram, ampak to, ja, to niso mehne reči, ja. Se to zdaj razmišljam, na sodišču sta Epic Games in Apple in pogovarjamo se kar vseh naenkrat. Kaj se bo zgodilo? No? Mislim, koliko časa lahko zdaj to sojenje traja? Kaj bo potem? Kaj bo drugače? Kdo bo še igral Fortnite? Kega ne bo? Treba se tukaj tudi zavedati, da Fortnite na iOS-u za Epic predstavlja 7% prihodkov. Zato se lahko to grejo tudi s pravnimi spori. Ker ne bodo umrli od tega, ker je večina prihodkov Fortnite-a na PlayStationu, Xboxu, PC-ju in potem iOS in Android prijeta daleč za tem, tako da se lahko te bitke grejo tudi za prihodne projekte. Pa potencialno, ne, če bi zmagali v narekovajih, kar kol bi to pomenili v tej hobotnici, ki se dogaja, ne, se jim pa povečajo prihodki. Ne. Tako da ja, ne zgubijo pa to, kot bi človek mislil, ne, ker pač se Fortnite tudi drugje igra. Ne. Ampak je res tako zelo tak zanimiv preplet. Praktično čisto vseh teh tehnoloških velikanov. Potem se enkrat pogovarjamo o odstotkih, ki jih vzamejo, koliko App Store-ov je, zraven so vse te antitrust zadeve, ki se jih zdaj res vsi bojijo, ne? Ker vsi vemo, kako se je to pri Microsoftu končalo z brskalniki, ne? Leta 2000, sploh ne vem, kdaj, to je zdaj že praktično prazgodovina, ne? Ampak mislim, da te spomini so kar močni, tudi pri Apple zdaj. Tudi ne vem, kaj se na koncu v resnici lahko zgodi. Ne. Mislim pa, da tiskar je en tak saj, da nekaj pozitivnega
ven potegnemo. To je že to, kaj že Matica rekel, se je pa začela neko to branjenje vnaprej. Ne? Apple je spustil do milijona na 15, Google tudi ne bo zdaj spustil na 15, oziroma je že. Tako kot prej pri zasebnosti, ne? Vsi mal sledijo in nekako se skušajo pozicionirati, da bojo dobro izpadli zase znotraj te svoje branže in hkrati tudi pri državah oziroma regulatorjih. Ne? Tako da, ne vem, jaz mislim, da to ni zadnja odbita, ki se bomo o tej temi pogovarjali. Tako da me kar veseli, kaj se bo naprej zgodilo. No? Mislim, da se vsi malo zavedajo, da je to pravo, konkurenčno oziroma protitrustno, tudi precej zastarelo in pisano za 20. stoletje. Ja. In sploh zdaj, ki je še nova ameriška administracija, ko so tudi imenovali par ljudi, ki so zelo tako naravnani, se nekako pričakuje, da bo tukaj prišlo do neke prenove in bi radi na tej točki, ki se bojo verjetno definirala pravila za naslednjih, ne vem, 20 do 50 let, hočejo biti zraven pri ustvarjanju pravnih presedanov. Spomnim se, ko smo septembra lani načeli to temo, takrat se je z nama pogovarjal kolega novinar in televizijski voditelj Igor Ebergant. Ostalo mi je v spominu, da je rekel nekaj v stilu, da so vsi ti monopolisti izjemno nevarni za razvoj liberalne demokracije. Matic, se strinjaš s to trditvijo, ker se mi zdi, da je tudi Evropska unija bolj ostra glede teh vprašanj kot, ne vem, ameriško sodišče? Ja, pa ne. Jaz mislim, da pač, ne vem, te velikani nimajo zdaj nekega direktnega interesa, da bi na ta način posegali. Bolj in gre za njihove te lastne parcialne interese, ampak je pa vprašanje, kako bomo to regulirali. Ne? Ker pač do zdaj v zgodovini nismo imeli oligopolistov, ki bi imeli moč na tak način oziroma na tok različnih področjih naenkrat in obenem lahko šli tako globoko v zasebnost uporabnika. No? Tako da tukaj smo vsi na nekem novem področju, ki bomo še videli, kako bomo s tem upravljali. Vsekakor se tega malo zabat in moramo delati na mednarodnih institucijah in nasplošno na zakonodaji, ki bo lahko to normalno regulirala. Ne, to so stvari, za katere nacionalna država ni prilagojena, da se lahko z njimi normalno ukvarja in tukaj moramo pač mednarodno pravo šele ustvariti, da bo to lahko sploh funkcioniralo. Tudi opas se tudi, ne vem, vse ti spori s Facebookom in tako naprej, se na koncu zatakne v ne vem, neki pisarni irskega informacijskega pooblaščenca, ki nadela svojega dela in naenkrat je celotna Evropska unija odvisna od neke mehne pisarne tam, zato ker je to v mednarodnem pravu nekoliko slabo urejeno. Zdaj jaz upam, da nisem preveč zakompliciral te pravne vode, ampak tukaj se mi res zdi, da je pa na način, kot so korporacije zrasle in dobile večjo moč, moramo mogoče delati tudi na nekem nadnacionalnem organiziranju na demokratični strani, da to lahko ravnotežimo. Do takrat se imamo tega precej bolj zabati. Super, všeč mi je bilo tole, ja. Anže, še kaj dodava? Ne, to je to. Bo vas spremljala, ne? Koliko časa bo trajalo vse skupaj na sodišču in kako se bo razpletlo, zagotovo. Matic Bitenc je aktualni gost Odbite debate. Matic, hvala, da si si vzel čas na koncu, kot te živa vsem. Imaš za najne poslušalke in poslušalce kakšno odbito priporočilo? Čisto tak majhen projekt, ki sem znal tudi malo kot hobi ukvarjam, ampak mi je zelo zanimiv, so ta razna decentralizirana omrežja za, ne vem, ali dostop do interneta ali razne naprave, tako da zadnje čase sem malo ukvarjen z LoRaWAN. Če razložim malo kratico Long Range Wide Area Network, torej nek sistem enih routerjev, ki lovijo dlje, kakor bi vaš domač Wi-Fi router, to lovi do 10 km lahko na odprtem, je pa mišljeno za razne te Internet of Things naprave. Prenosi podatkov so res majhni, to je tako, ne vem, raven 56K modema, ampak te naprave ti potem lahko javljajo, kje so, ne vem, temperaturo, ali je prižgano sploh ali ne, ali so vrata odprta in zaprta. In se tudi na globalnem nivoju so ustvarjene par takih teh mesh networkov, kjer lahko v bistvu potem s temi LoRaWAN napravami, ne vem, kriješ vse od, ne vem, svojih lončnic na balkonu do kakšnega bolj resnega kmetijstva ali avto tam nekje parkiran, ki je una sharing skirca,
ki si jo vzel. Tako da, ne, se mi zdi tako zelo zanimivo področje in potem tudi kakšne take svoje naprave ufuram pa malo strekarji v kolaufam, da vidim, če ta router res lovi 10 km ali ne. Kaj si ugotovil? Točno katero napravo si preizkusil? Testiran hotspot v bistvu enega omrežja, ki laufa tudi na blockchainu in se prek blockchaina povezujejo vsi ti hotspoti. Tako da v bistvu pa sem pa kupil še nekaj trackerje, v bistvu kar za AliExpressa za 30 evrov, da lahko testiram, dokam ta router lovi in ugotovil, da lahko nekak pol kranja skoraj pokrijem iz mojega domačega okna. Tako da upam, da se še kakšen odjemalc pojavil s svojimi, ne vem, lončnicami in da bo na ta način sprejelo vlažnost. Evo, začeli z visokimi gredami, končali z lončnicami, z Wi-Fi-jem. Zelo ravanom, ne z Wi-Fi-jem, zelo ravanom. Prosti, ja. Matic, hvala, da si prišel v Odbito dobita. Uspešno delo seveda tebi in tvojim kolegom v Tošlu in sicer. Hvala za vabilo in uspešno tudi vama. Anže, kam se seliva? Vse epizode tega podcasta so na valdesto2.si pošeljnice Odbita. Hvala sem, ki nam dajete ocene v Apple Podcasts, pa afna Odbita na Twitterju, pa odbita afna rtvslo.si mail. Tokrat bi mogel reči, da se seliva na vrt, ampak ok. Se upravičujem, ker sem zgrešil to šalo. Hvala za pozornost, bom dodala jaz. Se slišimo. Čau. Čau.